Lekcija 1. Seznam živil. Ne pozabite dodati sadja in prigrizkov na naš seznam živil. V redu, zdaj jih bom uvrstil na seznam. Odlično! Sveže sadje je bistvenega pomena za zdravo prehrano. Da, in prigrizki so kot nalašč, ko smo med obroki lačni. Imate v mislih kakšne najljubše prigrizke? Všeč mi je, da imam pri roki mešane oreščke in palice granole. To so odlične izbire. So hranljive in enostavne za prenašanje. Točno, poskrbite, da imamo različne možnosti. Navdušen sem, da vidim, s čim bomo končali. Lekcija 2. Izobraževanje in spremembe. Šole bi se morale osredotočiti na preprečevanje nevednosti in apatije, ki zahtevajo življenja mladih. Absolutno. Izobraževanje lahko mladino omogoči, da sprejemajo informirane odločitve. Da, in reformirati moramo socialno varnost, da bi bolje podpirali družine. To je pomemben korak. Pomaga ustvariti varnejše okolje za otroke. Katere druge spremembe so po vašem mnenju potrebne? Vlaganje v vire duševnega zdravja v šolah je ključnega pomena. Strinjam se. Pomembno je, da študente podpiramo tudi čustveno. Pogovorimo se o načinih, kako lahko zagovarjamo te spremembe v naši skupnosti. Ja, to bi bila odlična pobuda. Lekcija 3. Letališka izkušnja. Hej, slišal sem, da si imel na letališču težke trenutke. Kaj se je zgodilo? Ja, bila je precej težava. Moj let je zamujal več urednik. To se sliši frustrirajoče. So vam dali kakšne posodobitve? Pravzaprav ne. Čas odhoda so nenehno potiskali nazaj brez razlage. Lahko si predstavljam, kako moteče je to moralo biti. Res je bilo, ampak imel sem vsaj knjigo, ki me je zabavala. To je dobra ideja. Pomaga preživeti čas med zamudami. Da, naslednjič bom zagotovo prinesel tudi dodatne prigrizke. Pametno razmišljanje. Upajmo, da bo vaša naslednja potovalna izkušnja bolj gladka. Lekcija 4. Trendi spletnega nakupovanja. Opazila sem, da je spletno nakupovanje v porastu. Da, vsak dan postaja vse bolj priljubljen. Kaj menite, da spodbuja ta trend? Udobje je velik dejavnik. Ljudje radi nakupovajo od doma. Absolutno. Poleg tega so pogosto na spletu boljše ponudbe. Da, cene lahko enostavno primerjate. Zanima me, kako se bodo tradicionalne trgovine prilagodile tej spremembi. Za učinkovito konkurenco bodo morali izboljšati svoje storitve. Bodite pozorni na te trende in poglejmo, kako se razvijajo. Lekcija 5. Kulturno razumevanje. Pomembno je, da niste njihov sovražnik. Da, nujno je, da Zahod razume kompleksnost muslimanske kulture. Absolutno. Nesporazumi lahko privedejo do nepotrebnih konfliktov. Moj cilj je bil spodbujati dialog in razumevanje med potovanji. To je plemenit cilj. Izmenjava izkušenj lahko premosti vrzeli.
Da, in spodbuja medsebojno spoštovanje med različnimi kulturami. Kako lahko pomagamo drugim, da pridobijo vpogled v te zapletenosti? Začnemo lahko z deljenjem zgodb in gostovanjem razprav. Načrtujmo nekaj dogodkov za ozaveščanje. Lekcija 6. Edinstvene tradicije. Ste se med potovanji srečali s kakšnimi drugimi edinstvenimi tradicijami? Ja, videl sem nekaj fascinantnih festivalov, ki praznujejo lokalno kulturo. To se sliši neverjetno. Kaj je bilo za vas najbolj nepozabno? Udeležila sem se festivala žetve, kjer so predstavili tradicionalne plese. To je morala biti živahna izkušnja. Bilo je. Energija in barve so bile nepozabne. Rad bi doživel nekaj takega. Načrtujmo potovanje okoli kulturnega festivala. Zabavno bo. Ja, ves sem pripravljen za to pustolovščino. Lekcija 7. Vstopnice za vkrcanje. To je olajšanje. Ste natisnili naše vstopne karte? Ne, imam jih na telefonu. Lahko vam pokažem, ko pridemo do vrat. O, popolno. Vedno me skrbi, da izgubim papirnate vstopnice. Razumem ta občutek. Veliko lažje je imeti vse na telefonu. Točno. Poleg tega nam ne bo treba skrbeti, da se bo zmočil ali poškodoval. Prav, na let se lahko prijavimo od koderkoli. Ste imeli priložnost preveriti status našega leta? Ja, jaz sem. Prišli smo pravočasno, kar je odlična novica. To je super. Resnično se veselim tega potovanja. Lekcija 8. Lov na ugodne pogodbe. Ali lahko verjamete? $1 za knjigo na razprodaji na dvorišču. To je neverjetno. Videl sem, da se knjige prodajajo za $20 ali $30 v maloprodajnih trgovinah. Točno! To je takšna kraja in rad iščem takšne zaklade. Tudi jaz. Nekaj posebnega je pri odkrivanju skritih draguljev. Prav? Poleg tega je dobro prihraniti denar, hkrati pa podpirati lokalne prodajalce. Absolutno. Mislite, da bomo danes našli več odličnih ponudb? Upam, da je tako. Vedno uživam v brskanju po škatlah. Enako tukaj. To je kot lov na zaklad in nikoli ne veš, kaj boš našel. Točno! Nekoč sem našel prvo knjigo za samo nekaj $. Lekcija 9. Stil kopalk. Kaj pa poskusite enodelne kopalke? Lahko so laskave in elegantne. To je odlična ideja. V zadnjem času sem videl nekaj zelo simpatičnih modelov. Prav? Poleg tega pogosto ponujajo več podpore kot modelne obleke. Točno. Obožujem tiste z zanimivimi vzorci in barvami. In lahko so kot nalašč tako za plažo kot za bazen. Vsekakor. Zdi se mi, da dajejo bolj eleganten videz. Da, so vsestranski in jih je mogoče obleči s prikritjem. Točno. Všeč mi je, kako se lahko prilegajo tudi različnim tipom telesa.
Torej razmišljate o tem, da bi ga preizkusili, ko gremo po nakupih? Lekcija 10. Učno potovanje. Potreben je čas in praksa, vendar ne skrbite. To cenim. Vem, da je začetek z majhnim ključnega pomena za izboljšanje. Točno! Vsakdo napreduje s svojim tempom. To je res. Včasih se počutim preobremenjeno nad tem, koliko se je treba naučiti. Razumem. Ne pozabite, potrpežljivost je del procesa. Da, moram se spomniti, da vsak majhen korak šteje. Absolutno! Praznujte svoje majhne zmage na poti. To je odlična perspektiva. Osredotočanje na napredek in ne na popolnost pomaga. Točno! In v redu je, da prosite za pomoč, ko jo potrebujete. Lekcija 11. Spoznavanje novih ljudi. Živjo, jaz sem Alex. Lepo vas je spoznati. Živjo, Alex. Jaz sem Lisa. V veselje mi je, da vas tudi spoznam. Torej, kaj vas danes pripelje sem? Prišel sem na dogodku za izmenjavo jezikov. Kaj pa ti? Enako tukaj. Rad treniram angleščino z novimi ljudmi. To se sliši zabavno. Kako dolgo se učite? Pri tem se ukvarjam že nekaj let. Kaj pa ti? Sem relativno nov, vendar se želim izboljšati. To je super! Vsi nekje začnejo in vse je v praksi. Lekcija 12. Iskanje pravega prileganja. Še ne, še vedno iščem prave. Kaj pa ti? Jaz sem v istem čolnu. Težko je najti popolno prileganje. Točno! Preizkusil sem toliko parov, ki se preprosto ne počutijo prav. Vem, kaj misliš. Lov je včasih lahko precej frustrirajoč. Ko pa najdete odličen par, je to tako koristno. Vsekakor. Všeč mi je občutek, da končno najdem tisto, kar sem iskal. Torej, kaj konkretno iščete? Upam, da bom našel nekaj udobnega, a elegantnega. To je cilj. Morala bi biti praktična in modna. Lekcija 13. Etiketa za napovedovanje. Dajanje napotkov ni obvezno, vendar je cenjeno, če ste imeli dobre izkušnje. To je res. To lahko resnično vpliva na uslužbence. Točno! Vedno poskušam dobro namigati, ko je storitev odlična. Enako tukaj. Lepo je priznati trdo delo. Poleg tega spodbuja dobre storitve v prihodnosti. Absolutno. To je način, kako pokazati hvaležnost za njihov trud. Ali imate standardni odstotek, ki ga običajno uporabljate? Običajno namigam približno 15 do 20 odstotkov, odvisno od storitve. To se sliši pošteno. Lepo je imeti vodilo. Lekcija 14. Gradnja povezav. Vsekakor! Gradnja povezav lahko odpre vrata velikim priložnostim. Ne bi se mogel več strinjati.
Mreženje je bistvenega pomena v današnjem svetu. Da, nikoli ne veš, kdo bi ti lahko pomagal na poti. Točno. Neverjetno je, kako lahko odnosi vodijo do nepričakovanih priložnosti. In ne gre samo za poklicne priložnosti, pomembna so tudi prijateljstva. Absolutno. Te povezave obogatijo naše življenje na več načinov. Torej, kako običajno pristopite k spoznavanju novih ljudi? Poskušam biti odprt in prijazen. Pomaga razbiti led. To je odlična strategija. Rad postavljam vprašanja, da bolje spoznam ljudi. Lekcija 15. Pozitivni pogled. Sem bolj optimist, drugi pa skrbijo morebitne zastoje. To je zanimiva perspektiva. Mislim, da je optimizem lahko močno orodje. Absolutno. Pomaga mi, da se osredotočim na rešitve namesto na težave. Da, pozitivna miselnost lahko privede do boljših rezultatov. Kako ostati optimističen v težkih časih? Poskušam se spomniti na pretekle uspehe in se osredotočiti na to, kar lahko nadzorujem. To je odličen pristop. Tudi ohranjanje pozitivnega odnosa je lahko nalezljivo. Vsekakor, pozitivno vpliva na ljudi okoli nas. Moramo drug drugega spodbujati, da ostanejo optimistični, ne glede na situacijo. Lekcija 16. Glasbila. Vedno so me navdušili glasbeni inštrumenti, kot sta saksofon in trombon. Tudi jaz. Vsak ima tako edinstvene zvoke in sloge. Točno. Všeč mi je, kako lahko različni instrumenti izražajo različna čustva. Da, klarinet in flavta imata tudi svoj čar. Neverjetno je, kako vsak prispeva k harmoniji orkestra. Absolutno. Vedno sem se želel naučiti igrati enega od njih. To bi bilo čudovito. Kateri instrument vas najbolj zanima? Privlači me saksofon. Sliši se tako dušno in živahno. Odlična izbira. Je vsestranski za jazz, blues in celo pop glasbo. Lekcija 17. Skrbi za poneverbo. Veste, zaskrbljujoče je, kako nekateri ljudje dajejo prednost svojim sorodnikom pred javno blaginjo. Absolutno. To je narobe storiti na račun javnosti. Poneverba se zgodi, ko uradnik zlorabi javna sredstva za osebno korist. Točno. Spodkopava zaupanje v naše institucije. In ti ukrepi imajo lahko resne posledice za vse vpletene. Da, lahko privede do izgube virov, ki jih je treba uporabiti za skupnost. Frustrirajoče je videti, da posamezniki svoje interese postavljajo nad večje dobro. Vsekakor, ljudje moramo odgovoriti za takšna dejanja. Preglednost je ključnega pomena pri preprečevanju tovrstnih korupcij. Lekcija 18. Strategije trženja. Kakšno je vaše mnenje o marketinških strategijah danes? Mislim, da je digitalno oglaševanje trenutno najučinkovitejša metoda.
Strinjam se. Hitro in učinkovito doseže toliko ljudi. Točno. Platforme družbenih medijev so odlične za ciljanje na določeno občinstvo. Ste že videli kakšne blagovne znamke, ki to počnejo še posebej dobro? Da, opazil sem, da nekatere blagovne znamke, ki ustvarjajo privlačno vsebino, resnično izstopajo. Vključna vsebina je ključnega pomena, ohranja občinstvo zainteresirano in spodbuja deljenje. Zagotovo. Interaktivne objave lahko znatno povečajo stopnjo angažiranosti. Zanima me, kako podjetja merijo učinkovitost svojih kampanj. Lekcija 19. Načrtovanje vnaprej. To je vedno prva stvar, ki jo naredim, ko se pripravljam na potovanje. To je dobra ideja. Ste se že odločili za destinacijo? Ja, razmišljam o tem, da bi šel v gore na pohodništvo. To se sliši čudovito. Rad sem v naravi. Tako osvežujoče je. Absolutno. Kaj pa ti? Kakšen potovalni načrt na vašem obzorju? Upam, da bom kmalu obiskal plažo. Pogrešam zvok valov. To bi bilo tako sproščujoče. Imate najljubšo plažo? Ja, obstaja ena, ki sem jo obiskal vsako poletje. Ima čudovite spomine. To je posebno. Lepo je imeti kraje, ki se počutijo kot doma stran od doma. Lekcija 20. Nakupovanje živil. Bi morali kupiti tudi nekaj sadja, ko smo zunaj nakupovanja? Ja, doma jih primanjkuje. Kakšne vrste imate raje? Obožujem jabolka in banane. Uživam v jagodah, zlasti jagodah in borovnicah. To so odlične izbire. Kot nalašč so za prigrizke ali smo otjeje. Absolutno. Poleg tega so polni vitaminov. Bi morali preveriti, ali so danes v prodaji? Dobra ideja. Prihranek denarja med zdravo prehranjevanjem je koristen. Poiščimo tudi ekološke možnosti. Imajo boljši okus. Lekcija 21. Izkušnje uspešnosti. Ste že predtem nastopali v javnosti? Ja, nastopal sem na lokalnih dogodkih in bilo je navdušujoče. To je neverjetno. Kako ste se počutili, preden ste šli na oder? Sprva sem bil živčen, a ko sem začel, se mi je zdelo neverjetno. Lahko si predstavljam. Ste prejeli pozitiven odziv občinstva? Da, aplavz se je zdel potrditev in se je vse trdo delo splačalo. To je fantastično. Vedno sem občudovala ljudi, ki lahko nastopajo v živo. Hvala. Potrebno je veliko poguma, vendar je tako koristno. Rad bi te videl, kdaj nastopati. Lekcija 22. Prihodnja potovanja. Ste že kdaj potovali v tujino? Ne, vendar upam, da bom v prihodnosti obiskal nekatere države. To se sliši vznemirljivo. Skupaj načrtujmo potovanje, da si ogledamo nove kraje. To bi mi bilo všeč. Katere destinacije so vam v mislih? Vedno sem si želel raziskovati Evropo, zlasti Italijo in Francijo.
To so neverjetne izbire. Slišal sem, da je hrana v Italiji neverjetna. Da! In zgodovina v Franciji je fascinantna. Ogledali smo si Eifflov stolp. Absolutno. Poleg tega smo lahko uživali v pristnih pecivih, medtem ko smo tam. Vsekakor. Začnimo raziskovati najboljše čase za obisk teh krajev. Lekcija 23. Pogajanja o zaposlitvi. Razumem. Ali naj med pogajanji omenjam kakšne druge ponudbe za delo? Odvisno je od situacije. Lahko pokaže vašo vrednost, vendar bodite previdni. Prav. Želim biti samozavesten, ne da bi zvenel preveč naporno. Točno. Morda poudarite svoje sposobnosti in kako koristijo podjetju. To je dobra točka. Poudarjanje mojih prednosti bi lahko okrepilo moj primer. Da. In vsekakor bi morali najprej raziskati podjetje. To bom naredil. Poznavanje njihovih vrednot mi bo pomagalo uskladiti svoj ton. Absolutno. To kaže, da ste resni glede položaja. Počutim se že bolj pripravljeno. Hvala za nasvet. Lekcija 24. Ostanite pod energijo. Ugotovil sem, da mi vadba pomaga, da se čez dan počutim energično. To je fantastično. Ali sledite določeni rutini? Da, delam mešanico kardio in treninga moči. To me ohranja uravnoteženo. To se sliši učinkovito. Nameraval sem začeti režim vadbe. Morali bi. Resnično poveča vašo raven energije in razpoloženje. Tudi jaz bi se rad počutil bolj energičen, še posebej med delom. To naredi ogromno razliko. Poleg tega ponoči bolje spite. Vsekakor bi lahko uporabil boljši spanec. V kolikšnem času običajno telovadite? Najraje imam jutra, to daje pozitiven ton mojemu dnevu. Lekcija 25. Pogajanja učiteljev. Njihovim učiteljem je uprava odpravila pogajalske pravice. To je res žalostno. To vpliva na njihovo sposobnost zagovarjanja boljših pogojev. Vsekakor. Spodkopava prizadevanja učiteljev za izboljšanje izobraževanja. Da, učitelji bi morali imeti glas v zadevah, ki jih neposredno vplivajo. Upam, da bodo kmalu našli način za povrnitev teh pravic. Absolutno. To je ključnega pomena za njihovo zadovoljstvo pri delu in uspeh študentov. Občudujem učitelje zaradi njihove predanosti zlasti v težkih situacijah. Tudi jaz. Za svoje trdo delo si zaslužijo podporo in spoštovanje. Nadaljujmo z razpravljanjem o teh vprašanjih, da povečamo ozaveščenost. Lekcija 26. Načrti potovanja. To se sliši neverjetno. Ste se odločili, katere države želite obiskati? Da, razmišljamo o Japonski in Španiji. Obe imata živahne kulture. Odlične izbire. Japonska mešanica tradicije in modernosti je fascinantna. Točno. In španska arhitektura in hrana sta tako privlačna. Rad bi se vam pridružil na tem potovanju.
Skupaj raziskovanje bi bilo zabavno. Absolutno. Lahko bi doživeli nove kuhinje in tradicije. Poleg tega lahko vadimo svoje jezikovne spretnosti, ko smo tam. To je briljantna ideja. Potovanje bo naredilo še bolj poglobljeno. Začnimo načrtovati načrt za našo pustolovščino. Lekcija 27. Divji Bilhikak. Ste vedeli, da je šerif Wild Bilhik ukrotil Eben leta 1871? Resnično. Kako mu je uspelo to storiti? Prisilil je kavboje, da prevrnejo puške, kar je zmanjšalo nasilje. To je impresivno. Morda je bilo težko delo ohraniti red. Vsekakor! Med kavboji je moral vzpostaviti spoštovanje. Zanimivo je, kako lahko ena oseba spremeni dinamiko celotnega mesta. Da, njegovo vodstvo je pomagalo ustvariti varnejše okolje za vse. Rad bi izvedela več o njegovem življenju in dogodivščinah. Tudi jaz. Poiščimo dokumentarec ali knjigo o njem. Lekcija 28. Specializacija v študijah. To se sliši odlično. Se boste specializirali za določeno področje? Da, nameravam se osredotočiti na znanost o okolju. To je pomembno področje. Podnebne spremembe potrebujejo več pozornosti. Točno. Želim prispevati k trajnostnim rešitvam. Navdihujoče je, da si prizadevate za nekaj tako vplivnega. Hvala. Verjamem, da lahko izobraževanje vodi do resničnih sprememb. Absolutno! Katere posebne teme iz okoljske znanosti vas zanimajo? Še posebej me navdušujejo obnovljive energije in ohranjanje energije. To so ključna področja. Rad bi slišal vaša spoznanja, ko se boste učili. Lekcija 29. Nepozabni učitelj. Naš učitelj nas med nalogami vedno nasmeji. To je čudovito. Dober smisel za humor lahko naredi učenje prijetno. Da, prav tako nam daje občutek, kot da smo zanj zelo posebni. To je tako pomembno. Spodbuja študente, da se bolj angažirajo. Točno! Ustvarja pozitivno okolje v razredu. Želim si, da bi več učiteljev razumelo, kako močno to vpliva na nas. Absolutno! Občutek vrednotenja lahko študente motivira za boljši uspeh. Hvaležen sem učiteljem, kot je on, ki se še dodatno ukvarjajo. Tudi jaz. Pogosteje cenimo njihova prizadevanja. Lekcija 30. Kubanska revolucija. Potem, ko je revolucija strmoglavila nepriljubljeno vlado, je veliko Kubancev pobegnilo v ZDA. To je pomemben zgodovinski dogodek. Prebral sem o izzivih, s katerimi se soočajo. Da, za mnoge je bila to težka odločitev, saj so zapustili svoje domove za seboj. Absolutno. Iskali so boljše priložnosti in svobodo. Zanimivo je, kako lahko revolucije preoblikujejo celotne države. Vsekakor. Vpliv na družine in skupnosti je velik.
Rad bi izvedel več o kulturnih vplivih iz tega obdobja. Tudi jaz. Zanimivo bi bilo videti, kako je oblikoval kubansko-ameriško kulturo. Skupaj raziščimo več o tem. Lekcija 31. Nastavitve plaže. Nekatere plaže so lahko v primerjavi z drugimi precej gneče. To je popolno. Raje imam manj gneče kraje za sprostitev. Popolnoma se strinjam. Lepše je uživati v pokrajini brez preveč ljudi. Točno. Poleg tega se počuti bolj mirno. Imate najljubšo plažo z manj gnečo? Da, v bližini je skrit dragulj, ki ga rad obiščem. Sliši se odlično. Rad bi to kdaj preveril pri vas. Absolutno. Lahko bi si pripravili piknik in tam preživeli dan. To je popoln načrt. Naj se to zgodi kmalu. Lekcija 32. Vizumske zahteve. Pri načrtovanju potovanj upoštevam različne dejavnike, zlasti raziskovanje vizumskih zahtev. To je pametna poteza. Poznavanje vizumskih pravil lahko pozneje prihrani veliko glavobolov. Točno! Vsaka država ima različne predpise in se lahko pogosto spreminjajo. Da, nekoč sem naletel na težave, ker zahtev nisem preveril vnaprej. To je moralo biti stresno. Kako vam je na koncu uspelo? Na srečo sem uspel pravočasno dobiti prave dokumente, vendar je bil to tesen klic. Vedno je bolje, da dvakrat preverite, preden naredite kakršnekoli potovalne načrte. Absolutno. Običajno imam kontrolni seznam, kaj potrebujem za vsako destinacijo. To je odlična ideja. Ste potovali v več držav? Lekcija 33. Izražanje ustvarjalnosti. Vedno me je pritegnila umetnost. To je močan način, da se ustvarjalno izrazim. To je čudovito. Umetnost lahko prenaša čustva, ki jih besede včasih ne morejo. Absolutno. Všeč mi je, kako lahko različni mediji pripovedujejo edinstvene zgodbe. Katere vrste umetnosti najbolj uživate v ustvarjanju? Resnično uživam v slikanju. Omogoča mi raziskovanje svojih občutkov na platnu. Slikanje zveni neverjetno. Imate najljubšo temo? Pogosto slikam pokrajine, v naravi je nekaj pomirjujočega. Strinjam se. Narava je lahko tako navdihujoča. Ste razstavili svoje delo? Še ne, vendar bi nekega dne rad delil svojo umetnost z drugimi. Lekcija 34. Premagovanje izzivov. Ste slišali za plazove, ki so se nedavno zgodili v drugih krajih? Ja, uničujoče je. Moški so morali kopati skozi trdno granitno skalo, da bi rešili ljudi. To se sliši neverjetno težko. Potrebno je veliko moči in odločnosti. Absolutno. Ohranjevalci v sili resnično postavljajo svoje življenje v času nesreče. Navdihujoče je videti, kako se skupnosti združujejo v težkih časih. Da, in poudarja pomen pripravljenosti na naravne dogodke. Ste že kdaj bili v situaciji, ko ste morali hitro ukrepati?
Na srečo ne tako, vendar se vedno trudim ostati informiran in pripravljen. To je pametno. Znanje lahko v nujnih primerih naredi veliko razliko. Lekcija 35. Kulturne razlike. Ena razlika, ki sem jo opazil, je točnost v moji kulturi v primerjavi z drugimi. To je zanimivo. Kako se počutite glede tega? V moji kulturi je pravočasnost zelo pomembna. Razumem. V nekaterih kulturah je nekoliko zamudo bolj sprejemljivo. Da, vendar mislim, da točnost kaže spoštovanje do časa drugih. Strinjam se. Lahko je frustrirajoče, če ljudje ne cenijo pravočasnosti. Ste se soočali z izzivi zaradi kulturnih razlik v času? Da, včasih vodi do nesporazumov med sestanki. Pomembno je jasno sporočiti pričakovanja, da se izognete zmedi.